Naredi neko skupnost, probi mogoče malo, ne vem, da sta v filmu, gledate kak film, da sta dve lezbike, pa probi tam malo potipati. Aha, jo, dve punci sta kako fajn, ne? Tako, da vidiš, kaka bo reakcija, da pol... Danes je z mano Katja Bogataj, vplivnica, slovenska vplivnica, ki skupaj z ženo zavešča o istospolni skupnosti. Jaz si upam kar trditi, da sta Katja in Katka in dve tisti, ki sta dosegli to, da je slovenska ozaveščenost o istospolnih parih, porokih in tudi starševstvo vedno bolj blizu ljudem, da se na res izobražujete na tem področju in se mislim, da je en takih prvih primerov, ki sta tudi javno izpostavile, na kak način sta postale v lanskem letu mamici hčerkici s pomočjo umetne oploditve. Teda, Katja, dobrodošla. Ja, hvala lepa. Ja, jaz sem danes, da malo prebijeva, let kar začela z vprašanjem, kako je potekal tvojo današnjo jutro, tvoj dan do zdaj? Uf, kako je pa res potekal? Daj ste se zbudili, kak bi bil ritual? Danes smo kar dolgo potegnili, smo do 27 smo spali. Wow. Tako da je bilo kar... No, moje jutro se začne že o polnoči, pa polo pol enih, ja, pa ja, vemo, vemo, predojenčkih je do tega, ne? Ampak prav zares pa ja, o mene pol osmih, okay. Recimo. Smo se zbudile, zjutri se preoblečemo Hano Julijo, zrihtamo sebe na hitrco, kolikor pač nam pusti časa, ne? Seveda, ja. Pol pojemo zajtrk, pol pa počas že utrujena, no, tako da sva šle dan, sva šle na sprehod in sva šle na igralne ulice, na playdate sva šle. Aha, ja, super, super, super. Ful je dober, ker je tako že pri 7 mesecih ful socialna in je ful dober, ker imava tako dost prijatelj, ki imajo približno isto stare otroke in se pol tako tu pa tam dobimo. Jamemo in se družimo in je res, res fajn, super. Fajn. Po si pa prišla sama, ne? Po sem pa prišla do ricam, ja. To je to. Kaj pa tista stvar, ko pa greš, če greš na čvek s kakimi prijatelji, prijateljicami, kaj si pa naročiš v kavarni? Kar večinoma kava z mlekom. Kava z mlekom, ajde, to tisto. Koliko kava na dan pa spiješ? Zdaj, ko dojim, probam se držati nazaj, tako da dve. Okay, aha, okay, si imel. Drugač, jaz delam tudi v kino Bežigrad in tam je pol kar neka rutina, da kar kavo, pa kavo, pa kavo. Aha, pauzo imamo, 5 minut ni nobenega kavo. Yeah. Tako da sem jih znala spiti tudi tako 7 na dan, recimo. Aha, okay, okay. Mi je bilo to pol tako ne zaradi kofeina, ampak bolj zaradi užitka. Ja, ja, zažitka. Kako pa je zdaj, ko si na porodniški, se veseliš, da greš nazaj v službo, ali kako si se navadila na to obdobje, ko smo pač doma, veš? Ja, ki ne bi šla nazaj, za noben denar ne bi šla nazaj. Če uživaš. Bi nekdo, če bi mi nekdo rekel, da lahko, čeprav imam manj denarja, ne bi se mi nižja plača ali kakorkoli, bi kar ostala doma skozi. Forever. Forever. Od začetka je res ful težko se navaditi na vse to, na starševstvo, na ful enih izzivov, pa hormoni, sej sama ja, veš. Ja, ja, itak, ja. Ampak zdaj pa se mi zdi, da je če dalje lažje. Ste prišli v neko rutino, ja, ne? Ja. Ja. In je res, res fliden. Ja. Je par mesto še uživanja v akcija. Pa imaš občutek, da je v Sloveniji če daj več posameznikov, ki brez presodkov sprejema istospolne pare, ali se ti še vedno zdi, da se srečujete z nekimi negativnimi komentarji, presodki? A se ti zdi, da odkar ste pač to javno izpostavile, da se je naredil nek napredek in razumevanje? Ja, jaz bi rekla definitivno, da je nek napredek. Mislim, že s tem družinskim zakonikom, ki je bil kar nekaj let zdaj že nazaj, se mi zdi, da se je ful naredil s tem, da je pač vidnost LGBT oseb prišla v spredje. Ker prej se je v bistvu sploh ni v tem toliko, ali se ni govoril, ali pa je bilo tako, če se je slučajno kaka tema pač dotikala te LGBT tematike, je bilo tako, ne, to so ljudje tako v Ameriki, pa to tega ni pri nas, ne. Pa se mi zdi, da ko se je pa začel malo več o tem govoriti, so pa ljudje bili kar tako aware, med nami ste, pa dobar, pa se niste nič, tako, nič drugačnega, posebenega, da bi se mogli mi bat, ne. Se mi pa zdi, da se je pa vse ustvarila mogoče ena skupina, ki se pač zdaj zaveda, med nami so, ne, ful jih moramo, ne vem, biti proti njim, tako. Yeah. Tako da se mi zdi, da ste se ful dva pola ustvarila, eni, ki so tako, med nami ste, normalni ste, ne, na ta način. Drugi, ki so pa tako, med nami ste, ne, nočem te za soseda, tako. Ja, ja, ja. Sad se mi zdi, da pač kar jaz opažam, ko prideš enkrat v stik z nekom, pač, a ne, ko je spada v to skupnost, pa ko ga spoznaš, se mi zdi, da veliko ljudi izgubi presodke, ko se ti zdi prej neko tako, da smo naučeni od malega, pač, da imaš neke presodke, pa ko vidiš, pa se to je čist normalen človek, a veš, se isti ko jaz, ne, in pa zgubiš
tisto. Ne? Jaz sem videla to prasno malinci, ko smo zaposlili prvega, je bilo tek pač mal prvi mesec, dva, tek je bilo se mal čudno, popa, zdaj pa to, pač to so tematike skozi na to temo prinasa, ne, zdaj imamo več in to, to se mi zdi pač ful fajn, da se o tem tek odprto govori, ne, pa da ste videli to tak izpostavlja javno, ej, to se mi zdi res en ful velik korak, no, tak da vsaka vama čas, da ste šle. Kako se pa v bistvu z nekimi, a veš, mogoče kjer je bila to neka najbolj neprijetna izkušnja s tem, oziroma, kako se danes mogoče s tem soočata, ker to je vse en, a veš, ne, nek pritisk, ki ga prinese to izpostavljeno. Jaz bi ful rekla, da sem, oziroma lahko si upam trditi za obe dve skatko odklele, da ful nisva imele teh negativnih izkušenj. Recimo na Instagramu, mi dve sva bolj na Instagramu dejavne, na Instagramu tu pa tam pride kak komentar, ko je tako, o, kva pa vidve delo, tak do pa sta, za kva pa ne, si mislite, da sta nekaj več ali kakorkoli. Ampak tega ful ne spremljamo tako osebno, ne? Ali pa recimo dosto vprašanje, ne vem, tako od najše populacije, a ti si pa lezba, ne? Pač na ta način. In pol jaz sem vedno tako, ne, zdaj jaz lahko njo napadem nazaj, pač to osebo, ki mi je to napisala, pač kaj si ti misliš, ne moš ti meni to tako govoriti. Ampak mi dve ful izhajava iz tega, ljudje ne poznajo, ljudje ne vejo. In si tako, aha, okej, mogoče lezba men izraz ni všeč, mogoče bi lahko kak drugače naslovila in pač ne, jaz nisem lezba, jaz sem biseksualka in pol razložim, kaj to je, da mi privlačijo v bistvu vsi spoli. Katka recimo je lezbika in pol povem, ja, Katka je lezbika, samo ženske jo privlačijo in ful probava na tak lep, miren način ozaveščati ljudi, ker so tako, ker ful velikrat pol vidiš, aha, ta oseba ni bila v bistvu nesramna, ampak ni znala drugače vprašati, ne ve boljš, ne, recimo. Tako da ful ljudi pol, oziroma na koncu pol rečejo, a ja, v bistvu, aha, ok, hvala, ker si mi to razložila, veš, v šoli smo se pogovarjali, pa so eno sošolko zafrkavali in jaz v bistvu spol nisem vedela, kaj to pomeni in zdaj vem, aha, hvala ti, ne. Ful dobro, da gradiš v bistvu tak nek most, ne, ni nek zid, pa da si pol nazaj, ne. Ja, vse to je po moje pravi način, ne, v vseh komunikacijah, ne. Ja, ful se mi zdi pri teh manjšinah, se velikrat naredi tako, da gre grejo te ljudje iz manjšine v nek krč in so tako, ne, obrambo moram iti, obrambo moram iti, ker jaz moram nas zaščititi, kakorkoli, ne, in potem v bistvu s tem velikrat dosti slabše narediš, ne, ker si tako, ne, narobe si me poklical, narobe za imek si uporabil, in pa je ta oseba, ok, pač ne, grozni ste, ne bom se sploh obadil s tem, ne, mi dve pa probava res ful na tak lep, prijazen, življenjski način pokazati ljudem, da. Kako sta se pa sploh spoznali, Katko? V bistvu jaz sem šla v svojem drugem letniku faksa, sem šla na Erasmus izmenjavo v Španijo in glih takrat je ona začela študirati na našem faksu, na istem socialno delo. In se je začela ful družiti z mojimi sošolkami iz faksa. In to je bilo skozi, ko sem jaz bila v Španiji, morata se spoznati, morata se spoznati, ker to je tako, ne, če je ena lezbika, pa druga, ne, ne, vidite, morata biti skup, ker to vas je toliko mal. Ja, ja, to pri nas isto, ja, ja. Usvojene, ne, to je to. Tako da pa na koncu sem jaz prišla iz Erasmusa domov in je bilo res tako, smo se sošolkami dobile in je bilo tako, ok, dej, se bo ta zdaj spoznala in smo se spoznala in to je bila ljubezen na prvi pogled. Res, ja. In čez 3 dni sem šla jaz k njej, sem bila 3 dni kar pri njej in pol je bilo to, ok, to je za pečateno. Koliko let nazaj je bilo to? 8. Aha, ok. Uf, to je že lepa doba. Se pravijo, ne, kaj lezbika pripele na prvi zmenek samo, juhol, ne, to je selitveni servis. Pač to je nek stereotip. Aha, ok, ok, nisem vedela. Aha, tako imate to narejeno. Nek stereotip, ja, ja. Cool. Kako pa si to, kdaj si pa ti ugotovila, da te zanimajo v bistvu oba spola in kako si to delila s svojimi družinskimi člani? Jaz sem v bistvu ugotovila, ko smo se, ene, preden sem šla v Španijo na Erasmus, ko sem prišla na faks, se je meni tako svet odprl že takrat, je bilo tako, aha, sem sploh spoznala v bistvu to tematiko, ker jaz sem iz Cela, pa bi se človek mislil, glede na to, da je to tretje največje mesto v Slovenijo, da smo malo napredni, ne, ampak se nikoli sploh o tem govorili, tudi nobenega nisem poznala prej, da bi bil lezbika, gej ali kakorkoli, in pa, ko sem šla na faks, je bilo tako, aha, wow, ne, noro, pa ne sam lezbike, pa gej, tudi druge skupnosti, ne spoznaš, res, da je tako Ljubljana kozmopolitansko mesto. In se tako, vse je normalno. In potem sem se začela z enimi prijateljicami družiti, 4 smo bile v družbi in je ena rekla, meni se pa zdi, ker ona je bila pa ful svetovna popotnica in je bilo tako, je že ful tako poznala, ne, vse te tematike, rekla, meni se pa zdi, da so mi ženske všeč, da bi se ful želela probati žensko, ne. In potem tako sama pri sebi to premlevam in sem tako pismo, pa mogoče bi pa jaz tudi, pa sem tako, pa ne, pa jaz pa ne, pa jaz pa že ne, ne, tako ne. Ampak sem tako, pa dobro, pa si probam, pa lahko se nič ne bo škodval, ne.
In pa sem naslednjič na kavi rekla, pismo jaz bi tudi probala, ne? In pa je bilo tako, aha, vidve bo to zdaj probala. tako da je bilo to, smo bile tudi pol eno leto skupaj s to punco in sem videla, ja, ok, to je to nekaj, kar bi mi lahko všeč. Je bilo pa tako že v zvezi, ko sva bile mirje skupaj, ona meni skozi govorila, ti boš itak pol fanta imela, ne? In jaz sem bila tudi tako, ja, fanta imela, ne, pač v redu probala sem, mogoče pa ne bi imela več punce. In pa prijem jaz iz Erasmusa domov in si rečem, ne, zdaj itak nobenga ne bom imela, ker jaz bom potovala, meni bo ful fajn. In pol itak prije Katka naslednji dan in evo, spodnese tla pod nogami. Aha, teda, okej, teda v bistvu že ta zveza, pa sem ja kdaj prej v preteklosti kakega fanta? Ja, imela sem fanta, ja, jaz sem v bistvu edino resno zvezo, ko sem jo prej imela, je bil fant 2 leti pa pol. Aha, okej, dobro. Da imaš izkušnje vseh področji. Mam, da. pa to, da ste začele video zaveščati ljudi preko Instagrama, ste šla to zavestno ali se to čisto spontano zgodilo? To se je pa zgodilo čisto spontano, ker sva midve za poroko kontaktirale dva fotografa, Janoš Nuderl pa Simona. Sva jih kontaktirale in ona da sta bila ful navdušena, da sva lezbični par, da sva njo kontaktirale in da ful dober in da ja, valjda, da najo bota fotografirala za poroko in pa smo se zmenili, da bi šli prej na predporočno fotografiranje in mi smo šli takrat v Toskano se slikati in te slike so bile wow in so šle full viral. In takrat sva midve začele full sledilcev dobivati. In je bilo to v bistvu tako nama tudi čist tuj svet. Tudi ja, pač okej, v redu, dobivamo sledilce, ampak sej tak nisva vedle, kva s tem zdaj delati. Midve so še v bistvu naprej te fotke objavljale, potem storije iz najinga lifestyla in če dali več, pač večji community je nastavne. Tako da v bistvu čisto spontano, no, nismo nič planirale. Ja, se tukaj je pravi najboljše, ko se nekaj spontano zgodi in pa greš v to. Ampak, a ste imeli pa kdaj pogovor, pač, zdaj pa bomo res v tem ozaveščali ljudi, a ne, naj bo to neka, a je to vajno poslanstvo, kaj hoče tukaj, ne vem, doseči? A imate tukaj, a veš, nek višji cilj ali karkoli? Ne, v bistvu zaradi tega, ker se je čisto spontano vse to zgodil, je pol z več sledilci, sva tudi ful velik sporočil začele dobivati. Večinoma od staršev otrok, ki so mislili, da so pač LGBT skupnosti. To se pravi, ne vem, mami nama je napisala, meni se zdi, da je moj sin gej, ali pa ne vem, najdla sem neka sporočila, da si piše, da je gej, ampak da ne upa meni se razkrit. Jaz ful to spoštujem, ampak jaz ne vem, koliko naj njemu povem, da jaz to spoštujem, ali pa koliko naj odreagiram, če se mi bo razkril, ali pa na ta način. In pa smo v bistvu ful s tem odgovarjali na ta vprašanja in se je čedalje bolj, ne vem, ali razvedelo tem, da midve o tem govoriva in tako in sva tudi veliko ljudi iz skupnosti tako privabljena na svoja profila in so vsi bili tako, aha, ne se vidve normalno živita in potem je bilo tako, aha, kak se razkrijem, tako, tako da v bistvu ful je bilo spontano, nič nisva načrtovale, tudi zdaj ne, sva pa ful vesele, da marsikomu pač pomagava s tem. Veš, kaj sem prej pozabila odgovoriti, pa kako si svojim staršem povedala, ko si prišla do te ugotovitve? Aha, v bistvu jaz sem takrat z mojo sestro sva si bili korit posrajca in sem v bistvu sestri povedala, da mogoče bi si pa jaz želela probati, pa je bila tako, ja, ful dobro, ful nice, ne, jaz bi tudi mogoče probala, ne, ampak je bilo to tako, pač. Pa sestra starejša ali mlajša? Starejša, 2 leti starejša od mene. In je bila tako, ja, ful dobro, no, in pa se mi enkrat peljamo iz enega nakupovalnega centra domov z avtom in moja sestra, moja mami se reče, ej, kako bi ti reagirala, če bi bila Katja lezbika? Pa moja mami je tako, ko to sprašuješ, ne, zakaj, odkud zdaj to? Pač vol, da mi je bilo normalno, pač veliko raj imam, da mi punco domov pripelješ, ko pa enega kot te tepe, ne, pa da si nesrečna z njim. No in pol je pri tem kar ostalo, v bistvu je pa tako, mami pol začela tako pri se premišljevati, da v bistvu pa, aha, ne, nekaj se res dogaja, ni to zdaj, ker tako me vprašala. Tako da je mami pol rekla takrat, da je imela v bistvu tako sama pri sebi kar tako debate sama sabo, ne, kaj pa zdaj, pa lalala, pa v bistvu je bolj tako, kaj bo družba rekla, ne, kot pa to jaz se sekiram. Vse tukaj ponavadi, ne, gledaš vsi se sekiramo za drugih, pač zakvano, res, ampak zdaj, ko sva pa s Katko skupaj, recimo, je pa tako, je pa rekla, lej, zaradi tega, ker vidim, da sta vidve tako odprte, da sta vidve tako sproščene in samozavestne v tem, kar sta, je rekla, jaz bi lahko iz stolpence v New Yorku zakričala, moja ščirka je lezbika. In bi bilo čisto navado. Tako da res ful dobro izkušnja. Kaj pa predlagaš tistim, ko mogoče nimajo tako odprtih staršev, a ne, kako pristopi do tega, no? Jaz bi rekla, pač ne glede na to, koliko se to mogoče grozen sliši, če ti nisi finančno samostojen, če nisi ti pripravljen, da bi se lahko razkril in s tem pač postal samostojen ali kakorkoli, mogoče na tej točki rajš malo počakati,
Kot pa da, če bi zdaj bil sigurno prepričan, ali me bojo vrgli stanovanje, ali pa se mi bojo odpovedali, ali pa kaj. V drugem primeru pa bi rekla, ne vem, naredi si neko skupnost, probi mogoče mal, ne vem, da sta v filmu, gledate kak film, da sta dve lezbike, pa probi tam mal potipati, jo, dve punce, sta kako fajn, ne, tako, da vidiš, kaka bo reakcija, da pol s tem gradiš neko, ne vem, neko odnos, neko zaupanje, mogoče bi sprejela, mogoče ne bi in tako, da mal na ta način potipaš, no. Ja, kaj pa si, ne vem, v primeru, da bi se ti zgodilo, da pa tvoji starši mogoče ne bi tega sprejeli, kaj bi pol naredila? Da je razmišljala. V bistvu, ful nisem razmišljala o tem, ker hvala Bogu res nisem imela take izkušnje. In tudi Katka je ni imela, no, res, tako da imamo obe dve res dobro izkušnjo. Ampak se mi zdi, da na tem točki, če ne slediš samemu se, te bo enkrat to pokopali. Tako da, bolj žda, na žalost, res. Mislim, tudi par ljudi poznava, ko se jih niso doma sprejeli in tako, ko rečejo, novo družino si zgradiš. Najviš, pač ne biološko, ampak novo družino si, ali znotraj skupnosti, ali kakorkoli zgradiš. In si pač najdeš ljudi, ki podobno mislijo in ki sprejemajo. In, pa je to res nek, se mi zda, tak stereotip, ko se mi zda, se pa tisti, ko spadate v to skupnost, da se kar ful med sabo družite, pa da nimate drugih prijateljev. A je to res, ali to ni res? Mislim, meni se zdi, da ni res, no, kakor vidim po mojih izkušnjah, ampak tak. Ne, jaz bi rekla, da ful ni res. Pač nama se zdi, mi dve imava zdaj dve zelo dobre prijateljice, ki sta isto lezbike, ki sta par, ostalo se pa ful druživa z heterospolnimi pari. Tako da jaz bi rekla, da to ni resno. Je pa tako, na eni točki se nama zdi skratko, da najo kar znotraj LGBT skupnosti malo psujajo, zaradi te, ker bi si oni bolj želeli, da bi na nek... da bi bolj kot aktivistično mi dve pristopili k temu. In bolj zaveščale, se bolj izobraževale, ampak v bistvu midve pa čist na drug način delava. Priljudno, mislim tak. Midve pa čist na drug način delava, da pač sam sva, kar sva in na tak način prikazujeva. No, tako da. Sem mislim, da dolgoročno to veliko boljš, no. Tako, veš, vi že lahko priješ do nekih ljudi. Ja, no, midve sva istega mnenja, ampak lej. Ja, no, razumem, vsak ima svoje mnenje. Kako pa bi rekla, da slovenska zakonodaja obravnava istospolne partnerje? Kake so tukaj, kake izkušnje imaš? Ja, jaz bi zdaj rekla, hvala Bogu, smo spet sprejeli ta zakon, da se mi lahko poročimo, da smo v zakonski zvezi, da nismo samo v partnerski, ker mi dve skratko so se poročili 4 leta nazaj, 18. maja, in takrat smo v bistvu sklenili partnersko zvezo. Okay. Zakaj to ni bila zakonska? Zaradi tega, ker se izključuje otroke, ne? Ker je pač vsi otroc, pa vi pa ne morete imeti otroke. Yeah. Nam jih boste kradili, ne vem, pa še vse je prišlo pa naprej. Ja, grozno. Tako da zdaj, hvala Bogu, se je to spremenili, zdaj zakonska zveza, ampak izključujejo oploditev z biomedicinsko pomočjo. To se pravi, mi v Sloveniji tega ne moramo narediti, lahko gremo samo v tujino. Okay. Lahko pa zdaj posvajamo otroke tudi v Sloveniji. Tako da hvala Bogu napredujemo, ampak še vsem se mi pa zdi, da smo daleč svetlobna leta od tega, kar... Pa poznaš jak par, ko je posvojil otroka isto spolni? Že pri nas? Ne. Še, ne. Se mi itak zdi, da že takrat, ko sem se jaz, ko sem bila na faksu, ko sem se glede tega zanimala, pa ne za sebe, ampak tako, zaradi pač, ne vem, razgledanosti ali kakorkoli, je bilo tako, da ful ni otrok v Sloveniji, ki bi lahko posvojil. Tako da se mi zdi, da bo kler kar še malo trd oreh, no. Ja, itak v Sloveniji bo pa iz tujine, a ne pa to. Ja. Pa a je res, da moraš na poroki, da mora en podpisati ko mož, ali to ne drži? Midve, ko so se poročile, je Katka se pod moški podpisala, pa je takrat bložil v bistvu ta zakon 2 leti že v zuni. Pa se pač ni dal eno tega papirja spremenil. Pa zdaj se že to spremenilo, ok, veš? Ne vem, greva pa 20. aprila zdaj podpisati, da bova v zakonski zvezi, ker to... Aha, no, to moraš pa zdaj še enkrat, to je a ne? Pa tudi to ni bedarija. Preneslo, ja, ne? Ne, se to. Midve, nekje meni se zdi, da do konca avgusta moraš poklicati na upravno enoto, da bi se prišel pa zdaj v zakonsko zvezo prepisati in če tega ne narediš oziroma ne veš, ti propade partnerska zveza. Aha. To se pravi, kot da ti nikoli nisi bil nad skup. Ja. Aha, ne more se pa, ja, okej. Tako da zdaj 20. aprila greva na upravno enoto in ti bom lahko napisala. Ja, pa kaka je pa razlika, zdaj me to partnersko zvezo pa zakonsko zvezo, koliko več je pravic, na primer, za tukaj? A se vse kaj sploh spremenilo? Samo za otroke je v bistvu drugače. To se pravi, da se lahko posvaja. Ostalo je pa isto, ostalo pač dodovanje v vse te stvari. Ja, itak, okay. Kdaj se pa pojavila želja po otroku? Pa a je bila pri obeh enaka? Jaz sem že skozi govorila, že od malega v bistvu, da jaz bom imela otroka, pa čeprav sama. Ker moja mami je samohranilka, sta ločena sta z očetom. In sem videla, pač ona je res bila tako močna ženska, dobro nas je vzgojila, vse je dala za nas in sem bila tako, dobro, pač
zmore tudi ena ženska sama. Jaz sem tudi skozi govorila, če pa ne bom imela partnerja, bom pa sama imela otroka in to je to. Tako da jaz sem skozi živela, pač to je moj number one pogoj, če grem v zvezo, otroka hočem. Okay. Katka je bila pa tako, ne vem, je imela obdobja, ko si želela, pa je imela obdobja, ko je bila tako, pa tudi če ne, pa la la la. Pol zdaj, ko sva pa v bistvu midve se poročile, pa malo bolj začela pogovarjati o tem, je bila pa tako, ja, ful si že, pač to je to, ferti, to bomo imele. In kak je vdina, smar popeja čez ta postopek, kak se je to pol vse dogajalo, zgodilo? Midve so v bistvu začele se zanimati za tole umetno oploditev v Avstriji v eni Facebook skupini Mavrične družine, ki je v bistvu zaprta skupina, v kateri smo lezbični in gejovski pari. In tam smo v bistvu se zanimale, kako pride do otroka, kako, čez kakšne procese so oni šli. Tako da smo se takrat pokonektale z dvema mamicama, ki imata malega sinčka in sta nama one dve povedale. Bile smo na tej pa tej kliniki, recimo v Doblu, v Doblu pri Gradcu, tam, ko so tudi pol midve šle. Ste rekli, ja, to pa to smo mogli opraviti, te pa te zdravila smo rable in ste nama ful napotkov dale, v bistvu to je cenej v Sloveniji, to je cenej tam, zaradi tega, ker to je v bistvu res lahko kar enega velik strošek. Nanese, tako da sta nam v bistvu s tem ful denarja prihranile, ful enega časa in pa so midve v bistvu pisale mail v to kliniko v Doblo in so naj takoj že prvi dan poklicali nazaj, ja, imamo termin čez dva tedna, lahko pridete na vodni sestanek. In midve pridete na vodni sestanek, ti vse razložijo, pač mogo boš imati te injekcije, mogo boš to, lalala, imamo dva različna postopka, vse to je v Sloveniji tako isto, IUI ali pa IVF. In potem se odločite, kaj si želite. IUI je tukaj procent možnosti zamositve, IVF je večji, ne? Ampak je pač tudi več, več stvari moraš čez dati. Tako da sva se odločile prvo zaradi tega, ker ne bi šle čez hormonsko terapijo za IUI postopek, ampak se nažalost ni prijel. Tako da sva pole rekli v drugo, ok, greva pa kar za IVF-jem, ki je večja možnost. Tako da sva pole za IVF-jem se pa pač v prvo pol prijel. Super. Koliko je bil cel proces, da si ti zanosila, od tega sta se odločile, pa kontaktirale kliniko, pa da si ti zanosila, koliko časa je to trajalo? Zdaj, fora je bila v tem, ko sva midve šle na prvi sestanek, sva rekla, ok, nočva zele zanositi, zaradi tega, ker si želiva poletnega otroka. In midve sva bila tako, ok, čez tri mesece prijava, lahko bi pa prišla že čez en mesec na oploditev, da narediš vse te krvne teste pa to, ampak midve so šle pa čez tri mesece šele krvne teste delati, pa tako zaradi tega, da bi bilo maja. Ampak se pol ni prijel, tako da v drugem postopku IVF-jo moraš pa malo več stvari čez dati, moraš pa en mesec imati hormonske injekcije pa te stvari, pol priješ na odzem jajčica in tega lahko v bistvu že čez tri dni te oplodijo, ampak jaz sem imela zaradi tega, ker ti ful hormonov obrizgajo, sem imela preveč stimulirane jajčnike in so rekli, da mora en mesec počakati, so za en mesec zamrznali in sem pol čez en mesec prišla v bistvu na ustavitev tega. Tako da pri nama je tako, zdaj, če bi strnala, pa ne bi midve se izmišljevali, da hočeva čez tri mesece, pa to pa on pa drug pa tret, bi lahko z IVF-jem v bistvu v dveh mesecih. Ful hiter. Da si pol zanosila, kjerega meseca? Novembra. Je pa malo le trajalo. Pa kak si se pa ti počutila med samim postopkom? Veš, mislim, sem za to tako nekaj, až moš injekcije imati, moš to... Mislim, kakje občutki so te preplavili? V bistvu ful dobri. A si bilo tako pozitivno, nisi to imala kot tako... Ne, ful pozitivno, edino prvič, ko se pol IUI ta ni prijel, je bilo tako, aha, in kaj bom zdaj naslednjič naredila drugač, da pa se bo prijel, ne? Ampak je bilo, hvala Bogu, sva midve imele takrat opcijo še IVF-ja, za kjero sva se pol odločile in je bilo pač več procentov možnosti in se je to prijel. Drugač pa verjamem, da če se pa tudi to ne prime, si pa... Pa verjamem, da je to ful... Pa že gaš malo pod stres, pa polje pa že... Ja, ful stresno, ja. Tako da, ne, midve sva pa ful, v bistvu ful smo si lepo naredile. Še glih takrat sva kali dobile, midve sva avgusta se je rodila kali. En dan imate razlike v rojstnem dnevu za Hano Julijo. Ja, tako da sva pol v bistvu še s kali hodile v Avstrijo pa nazaj in sva se prav tako izletke naredile iz tega in je res bilo tako, sva se ful povezvale na tej poti. No, to je ful fajn, da. Tako da je bilo res lepo, pa tudi v kliniki. Tako so prijazni, res. To je ful dobe. Noro. Da skratko prav govoriva, če bi zdaj bilo legalno v Sloveniji, da bi brezplačno šle, da ne veva, če bi šle. Aha, da je tako. Sam, mislim, ful hecno, da baš pač, ma greš pa čez mejo, ki kao spoh ni več, tam je pa pač to normalno. A veš, pri nas pa ne, mislim, tako malo hecno. Pa se na tem, ki je področju dela, kaj je spremembe, a veš, v Sloveniji? V Sloveniji. Meni se zdi, da
Pač že zdaj smo od tega zakonika, da smo se lahko sploh poročili, pa do tega, da smo zdaj prišli, da bi lahko posvajali, je minil koliko, 6-7 let. Ja, ful let, ali pa še več. Ja. Enkrat, nekoč. Enkrat bo, sigurno bo enkrat, to sem jaz prepričala. No. Kdaj pa vprašanje. Kako so pa v bistvu starši sprejeli to, ko sta povedali, da hočeta imeti otroka? Ali pa okolica, prijatelji pa to, kakvi so bili feedbacki? Ful dobri, ful pozitivni, pač res, jaz, Mirve, mava res, ne vem, ali sva si zgradila eno tako podporno mrežo, ampak res naj vsi tako naj sprejemajo, ali pa zato, ker sva Mirve toliko samozavestne v tem, kar počneva, da pač si noben nama ne upa prideti na pot ali kakorkoli. To je sva res dobre odzive imele. Pa tako, da Mirve sva ful skrivale, ko sva hodile v Avstrijo. A nisla pred nobeno povedala? Nobenmu nismo povedala. Aha, okay. Moja mami je zvedla, ko tik preden sva šla na prvi, ker je Katka rekla, okay, da je pač enmo moraš povedati, zaradi tega, da imaš tudi oporo izven mene. Tako da sem mojo mamic povedala, je ona edina vedla in je bila tako čist presrečna. Tako da tudi prvič, ko se ni prijel, je ona tudi zvedla in je bila po mojo še bolj iz sebe, ke midve. Ampak je bila res tako ful vesela. Povedala sva pa v bistvu pol za Božič, najnim bližnim, ker je glih tako se išlo, da je bilo pol dober mesec pa polno, malo hiter sva povedala, ampak in so res vsi ful dobro sprejeli. No. Tako večina je bila tako, že, ne, nismo si mislili, da bo ta žet, ne, ampak so bili pa ful veseli. Kako pa tudi, da ste se odločili, da boš ti tista, ko bo nosila otroka? Ne vem, že skozi je bilo tako, jaz sem vedela, da si želim in dojiti in nositi otroka in vse. Katka je bila pa tako, ne, jaz bom foter. Teda, to je bilo že jasno, ni se rabe razglabljati sploh. Tudi preporoke glede primka, recimo. Jaz sem imela očetovga, s kjerim nimam kontakta in Katka je pa ful navezana, ne, pa edina je, ki bi ga naprej lahko nosila. Tako da je bilo tudi tako, aha, ok, bogataj bova, to je to. Kako pa ste zbirali donatorja, tega donorja, kako se prav reče? Zdaj, ful odvisno od klinike. Foraj o tem, pri nama sem jaz zorganizirana, Katka je pa bolj tako go with the flow. In to je bila ena stvar, ker sem jaz Katka rekla, dej pa ti to zrihti, kao poklič na kliniko oziroma jim piš in se zmeni, da prideva. In ona piše na eno kliniko in oni, ja, da lahko prideva, lalala, se že vse zmeni in pa oni pošljajo eno spletno stran, ki je v bistvu banka teh donorjev. In je v bistvu prav katalog. Da si lahko ti pogledaš barvo las, koliko je velik, tudi pisavo, tudi izgovorjavo, pač ni, da ni, res vse imaš gor, psihološke teste, ni, da ni. No in potem smo ugotovili, da je v bistvu Katka pisala v Salzburg na kliniko, tako da je v bistvu malo zasračkala. Tako da pa niso šle s to kliniko, so šle s to v Gracu, ker nam je bila ful bliže. Tako da v bistvu sam zaradi tega sva se pa odločila za to. Na tej kliniki je pa tako, da na prvem posvetu ti poveš svoje želje, ki jih imaš. Ona te sprašuje, ha, velikost donorja, barva oči, barva las, lalala. Ampak načeloma so pri nama, sva si tako želeli, da so gledali Katko, da je čim bolj Katki podoben. Zaradi tega, da je bo pač nama na koncu podoben. Ni bilo pa, tle pa ni bilo tako kataloga. Da ni bilo kataloga. In postakava ima bolj oni določili enega na podlagi vanjih žel. Ja, tako. Ok. Kako sta se pa tukaj počutila, si ne predstavljam biti v tej vlogi. Drugač ful zanimiv, mislim. Sad ne poznata pa tega človeka. Ne. Tudi je anonimen človek. Tudi pri katalogu so anonimni. So recimo slike iz otroštva pa tako, ampak ne veš pa ime, prime, kot je take stvari, ne. Tako da takrat nam je bilo ful to tako, v bistvu kar malo zabavno. Ampak zdaj, ko pa tako študiram, sem pa tako pismo, kaj če bi kaj, ne vem, bilo kako te bolezni, veš, ko se prenašajo. Sem vredno naredil, kak je test in prejti. Ja, ne, se jim morijo, ampak tako sem... Kaj bi se mogli zgoditi, ali pa whatever, sploh nočemo te razmišljati, da bi jaz na kliniko pisala, a je imel donator to. Sam ko itak ne moraš, veš. Ne moraš, ja, ne veš. To ne moraš vijeti. Tako da v tem primeru je pa tako malo slabostno, da ne veš, kdo je. Ampak kaj, Mirve svojo si od začetka želeli, da ne veva, kdo je sploh. Se boljša. Ja, ful. Ko se nama je zdaj, če bo vedel, pa bo pa, ne vem, ta otrok ful lep ali pa whatever, da bo pa kdaj hotel imeti stik z njim, pa sem tako, ne, niti slučajno nočeva, da sploh ve. Da se to, ja. Kak pa sta vidve spremljile vaja, oziroma se je sploh kaj spremljil vajen partnerski odnos, odkar sta postale mamici? O, zelo. Zelo, ne? Zelo, ja. Tako da s tem, v bistvu se še kar malo boriva s tem, no. Čist tako, bom čist iskrena, naj jo je kar presenetil, koliko to v bistvu zamaje temelje. Vse skupaj, a ne, pa koliko enega časa gre upal v to, pa ja, res je. Pa nikoli v bistvu, pač Katka je tip človeka, ki ona se lahko odklopi, ona gre ven in ona ne razmišlja 2 ure v nama, recimo, ne. Jaz pa ne morem, jaz pa kamorkoli grem, karkoli delam, pa če zrav mene leži, pa je čist mirna, pa imam nekoga na kavi, sem tako, pač ne morem se skoncentrirati na tebe, ker sem skozi eno učko tam, ja.
Tako da je to kar preizkušnja. Tako da ljudje, ki rešujejo zakone s tem, da imajo otroka... To je po moje najslabša možna reševanje zakona, ja. Če meni vprašaš. To sem vse za maje, vse ja. Skupaj. Ja. Ja. Pa res, ne moraš se na to pripraviti. Ne? Mislim, lahko se na do neke mere sam ne moraš vedeti, kak je. Prav ne. Res, prav ne res. Tako ni primerjalo. Ja, tega imam psa. Ja, ampak ni. Ni. Ne, da hoče tega. Ja. Ja. Ja, to je. Je ker. Pa kaj pa glede same vzgoje? Ste se že tem kaj pogovarjali, zdaj tako drašča hiter. A veš, zdaj bo se počasi začelo malo bolj tisto vzgajanje. A imata tukaj iste poglede ali imata različne poglede? Ful imava različne, ker jaz sem tako na način sočutna vzgoja, ful si želim pa dober, lej, pa potrpežljivo, pa tako. Katka je pa taka bolj haldrasta, pa dejmo iz danes na jutr, pa bo že nekaj, pa fajn bo, vse bo fajn, ne? Pa ona je tako res full easy going. Jaz sem pa tako, ne, moramo imeti planirano že za 4 mesece naprej, kaj če se to. Tako da je ful mava različne pogledano, ampak se, do zdaj sva se vedno nekako ujele. A se fajn, da sta tako malo pol, da te balansirate eno drugo, ja, ne? To časi kar vredno, da ni pol. Zdaj me pa zanima, glede na to, da pač okay, itak leta letijo, hitijo in bo prišel trenutek, ko bo ta pa in pač mogla mogoče malo bolj podrobno razložiti, kaj zdaj to pomeni, ko bo videla, da mogoče ni čist isto, ko pa drugota, ne. Kako ima ta plan to skomunicirati? Tako se mi zdi, da bo to v bistvu, da bova go as you go. Okay. Tako, da ne bova zdaj v nekaj vnaprej planirale, pa kaj pa, ko bo prišlo do tega momenta, kako pa bomo reagirale. Mm-hmm. Ampak da bo tako pač spontani pogovori skosno. Mm-hmm. Je pa tako, želiva si jo vzgojiti v to, da bo spoštljiv človek in čuteč človek in ne glede na to, da če bojo drugi se kdajkoli iz nje norce delala karkorkoli, da bo ona ostala vedno spoštljiva v svojem odnosu. Ja, da ne bo to, si preč je malak sepa. Tako, na. Tako. Ja, ja. Se to je ziv, pa potem se mi zdi, da tudi pol preko nje, da se v bistvu zavešča naprej, ne? Ja, da v bistvu ja, otroci vidijo, da je to čist nekaj normalnega, da niso vse družine enake, ja. Ne? Tako da to se mi zdi super, ja. Kak je pa bilo pol, ko se je Hana Julija rodila, kak je bilo s priznanjem starševstva, veš, ti si bilo, ki je biološka mama, ni problem, kak pa Katka? Glede na to, da sva poročene v Sloveniji, je bilo avtomatsko, je bilo avtomatsko. In sva obe upisane kot starša. Tukaj pa ni, ne vem, mama, oče, kak, a veš... Ne, tle pa ni bilo, tle je bilo pa vse logično in nisva rabila nič podpisvati. Tudi, v bistvu obe, vide sta zdaj obe zakonsko starša Hani Juli in to je to. Ja. No, to je pa super, da vse tukaj ni, a veš, gledam to, da to v Sloveniji kao ni dovoljeno, da pol ne komplicirajo pri teh stvarih. Ja, vse se mi zdi, da je, ne glede na to, da velik stvari ni dovoljenih ali kakorkoli, je pa še vsem tukaj enih lukn, ko se pol tako se da. Ja, se nekaj da. Samo v bistvu pri gejih je malo težje, ne? Tukaj imaš neko možnost umetne oploditve pa otrok, tam je pa v bistvu edina opcija potem posvojitev. Ja. Ki je v bistvu šele zdaj mogoče, ne? Ki je šele zdaj mogoče. Tako da pa sem jaz po tej strani, a veš, tudi če bi se jaz recimo želela posvojiti otroka, a imam srce to narediti, da se dam na seznam, da pol enmu gejevskomu paru, ki nima druge možnosti, odzameš to ne, možnosti. A pa znaš, kak gejevski par, ko ima posvojene otroke? Ne. To, ne. To se mi zdi, da tega, pa se ti zdi, da tako, da bi okolica drugač sprejema, veš, dva se zdi, ne poznaš, je pol to težko odgovoriti, ampak da, veš, da sta dva očka starša ali pa dve mamice, ki se mi mamice ful bolj naravno nam, ne, kot, a veš, neko pa, da sta... Ne, se je poznava dva geja, da sta starša, okay. Ampak je recimo, da je imel nekdo iz prejšnjega zakona in zdaj skupaj vzgaja, tako, na ta način. Tako da, jaz bi rekla, ja, da je v stereotipu družbi že itak dve lezbike osta cool, to je hot, ne, tudi dobro zavideti. Dva geja sta pa kar tako, ne, to pa ne moramo sprejeti, ne. Ful ljudi nama to reče, se dve lezbike, to še gre, ampak dva geja, to pa ne. Pač, zakvane. In se mi zdi, da se to tudi pol naprej na starševstvo prenaša. Pa sploh to s tem mišljenjem, da matere smo ljubeče in imamo ta instinkt, oče tega pa nimajo in da je pač tudi to še en ogromen stereotip. Ne? In v bistvu ni nujno res. Ni nujno res. Velik očkov ima ful boljše instinkte in tako, boljšo vzgojo, ko marcikira mama. No, pa ste se mogoče takrat, ko ste postale mame, začele srečevati s ki več presodki oziroma kaki negativnimi komentarji kot prej, ker se mi zdi, to je še mogoče malo ena stopnja više glede pereče teme, a ne? Kake izkušnje? Ali...
Jaz bi rekla, da ne. Je pa res, da se je zdaj v kratkem času nazaj ta TikTok razvil, ful. Uh-huh. In ta TikTok je pa, ker so pa vsi lahko anonimni. Ja, ja. In to je pa... To pa smo ne smeš brati. To pa smo, ja, to pa smo ne smeš brati. Ampak tako da ne vem, a je to bilo dejansko zdaj zaradi starševstva ali je pač bilo že zaradi tega, ker je pač to LGBT tematika in v vsakem primeru bi pač najdel nekaj. Ne? Pa ne, jaz prav vem, ko smo mi takrat objavili, da smo dobili podjetje certifikat, da na Instagramu je bilo to ful dobro sprejeto, pač res, mi za Instagram je neka taka skupnost, a ne vem, pač malo bolj odprto misleči, a ne? Ja. Ko sem pa isto objavljen na Facebook, pa na TikTok je bilo pa tek podna, veš, tisto podna, res, na, na, pač, ko res ne moreš vedeti, kako so lahko, veš, tako različni ljudje, tako različnih kanalih, a ne, in Instagram je glede tega, res se mi zdi ful odprt, pa mi je ful fajn komunicirati, ker res nimaš tistih podn ljudi, res je malo takih, a ne, se tam najde, a ne, ker pač to je, da ja, Facebook pa, pa TikTok sta pa glede tega, ker možda ne bereš. Ja. Na TikToku se mi ful zdi, da je več te anonimnosti, ne, jaz sem user 1, 2, 3, 4 in potem vse upam, zato ker itak noben ne ve, kdo sem. Pa so ful mladi, pa na Facebooku je pa tisto meni, ko so starejši in se mi zdi, da spoh nekateri pač niso odprti niso, za te za stvari in pol, ja, ne znajo komunicirati teh stvari, tako da ja. Za na konc bi te še vprašala, kak napotek bi dala mamicam, ki želijo na neko tako podobno pot, bodoči mamicam, ki želijo neko tako podobno pot, kot sta vidve šle. Jaz bi sam rekla, go with it, yeah. Ne se ozirati na nobenega drugega, sam pač sled svoji strasti, svoji želji, pa poviš se, mislim, najci neko skupnost, ki te bo podpirala. Mislim, verjetno itak, če si že autiran kot isto spolen par, pa že imaš neko skupnost, ki te podpira, te bojo tudi pol pri starševstvu. To pa najci neke, mogoče druge mamice, tudi lezbične ali gejovske starše, kakorkoli, zaradi tega, da se boš imel s kom za poistovetiti. Pa kje pa to najdi? Mislim, kam jih nekoga usmerila? Kam, a so kakšne skupnosti v Sloveniji? Na koga se obrniti v takem primeru, če nimaš od bližnjih do benga, ko bi te podpiral? Ja, mi imamo zdaj pač te LGBT starše, imamo na Facebooku skupino Mavrične družine, se lahko noter včlaniš in se mi zdi, da iz cele Slovenije smo not, tako da super. V vsakem kraju praktično bi si lahko nekoga najdel. Je pa, nas je pa res veliko več, kot bi si ljudje mislili. Mislim, koliko je to številka, če namaga, pa veš, koga se na tej skupini naprimer. Jo, ne vem, nimam pojma. Ne vem, ampak tudi mi je skrat, ko sva bila tako, ene izved res redkih sva, ampak ne, ne vidiš, da je to, ker... Čeka, ne govori se tema, ne, ne vidiš, da res to naredila, mislim, nek preskok, pa sem videla, odkar sta videla začela javno govoriti, da se ful več tudi drugi upajo izpostaviti pa povedati, kaj o tem temi, a veš, da sta bile res tiste, ko sta naredila prvi puš, veš, ko enkrat, en mora sam prebiti let, pogre pa vse, a veš, veliko bolj viralno pa tekoče naprej, tako da jaz mislim, da sta kar velik plus naredile za našo družbo. Ja, hvala lepa. Le tako naprej. Ful ti hvala za pogovor. Da si res tak brez filtra delila vse informacije z nami. Verjamem, da bomo s tem intervjuju še marsikoma mogoče odprli oči in mogoče malo drugačen način začnejo dojemati no, vse skupaj. Teda, hvala. Ja, z veseljem. Če pa drugače kdorkoli rabi kako podporo ali karkoli, mi je najna profila sta vedno odprta. Tako na Instagramu na najdejo, tako. Bomo dali še zraven tege, da se ne bo karkoli zgodilo. Tako da, z veseljem. Oh, super. Hvala, čau. Hvala, čau.